Zdaj zjutraj, kaj smo na smučišču. In ko kar vete, smo na smučaji. Zdaj že cel ten, za cel ten smo šli. Do zdaj nisem od zajta tako lepo verat. Nekaj bom povedal. Danes je že... Ponedeljek je, ja. In danes je ko mi prišla gor sobota. Povedal mi za ko. Tukaj je zelo slab Wi-Fi. Download speed je okoli 4 MB na sekunde, kar ni slabo. Ampak veš, koliko je pa upload? Upload je pa 0,08 MB na sekunde in danes sem prestomal 7 ur gor na YouTube, da zastopiš ta prv posnetek, zdokar sem rabil tako dolg. Tako da ja, bolj počas gor prihajal, upam, da pa da uživa do teh posnetkih, kar jaz jih zdaj delam in kar fajn rituje, no. Tako da, to je to. Ajde, uživite. I'll be shooting on